lokalne skupnosti, da na zborih, da se dobimo ljudje. Ja, se dobimo. Sam volilni sistem v tej občini je nepravičen do manjših krajevnih skupnosti. Bom povedal, zakaj. Šentjur okolica je razpadna na tri nove krajevne skupnosti, to je Vrbno, Robeno, Šentjur Rifnik, ne ostale stvari so se pa prvič priklopili Šentjur center. Ker prva volilna enota, v kateri se nahajamo mi, ne more imeti ni dar občinskega svetnika. Zato, ker je privilegirana mestna center mestne krajevne skupnosti. Nobena stranka ne bo kandidirala iz grobnega svojega kandidata nekje na vrh liste. Ne more prijeti v občinski svet. Kam naj potem ljudje svoj glas dajo oziroma svoje težave iznesejo? Drobno pogledajte, kar se tiče gospodarske dejavnosti. Mi imamo obrtnikov zelo velik, svetnika pa ne bomo imeli nikoli. Tako da jaz mislim, da to je, ta sistem je zelo krivičen glede manjših krajevnih skupnosti. Sam to sem.